Tema je sicer kao video signal, ne? Ampak jaz bom probal tako poudariti, koliko je to osebno in kakšne so razlogi za to temo, ki meni. Ker se mi zdi, da je ta intenca oziroma način gledanja zelo pomemben. Ne? Sama snov se je pa nekako razvila v zvezi z DIVA projektom na SCCA in je v bistvu izhodišče neka divina ideja o neki video animaciji, kako nastane video signal, neki takega. Neki, kar bi na zelo enostaven način zaobjeval, kako se ulovi slika, kako se manipulira in kako pride ven. Ne? Potem se je to vleklo, potem sem jaz ko ful pogumno rekel, bom jaz itak je tako deloma temeljilo na nekih mojih prejšnjih delavnicah, ker to sem kar nekaj let vlekel, tako imenovane delavnice uporabnega videa in sem tam v bistvu zelo inzistiral na enih detaljih, ki so se meni zdeli pomembni, a ne se pravi že same recimo kaj misliš, ko rečeš video, a ne, a misliš na video konektor, na video kaseto, na video spomin, video kamero, karkoli, ne. No, jaz sem to pripravil za SCCA, potem se tam so se tako razvili ene debate in jaz sem vse to tako malo upošteval, ne. Zdaj mogoče bi, skratka, začel bom kao ful počasi, prvo bi v bistvu pokazuje ena knjiga, ker to se tudi pokazalo, ta literatura, pa tudi ta snov, iz katere jaz črpam, ne, je v bistvu, to je tako slabo osvetljeno področje, a ne, da so tukaj nenehni nesporazumi. Ne. In zdaj, jaz sem najdel prosto na internetu recimo eno knjigo, ki dokaj zaobjame vse o videu, vse te dimenzije, ne? O barvnih prostorih, video signal, analogni video umestniki, digitalni video, se pravi vse nekje do leta 2002, a ne? Mislim, tako nekako. To so sicer poznejše izdaje, ampak mislim, da ni nič dopisoval. Ampak, če je do leta 2002, to pomeni, da so vsi sodobni fajli, vsi sodobni načini so že vključeni, so tehnologije bile že razvite. Ne? In za take stvari imam tudi HTML in ne vem, mogoče se bo diva, ne vem, video brat odročil objaviti recimo te linke. Ne? To je Kate Jack, knjiga je pa, ima ful tak naslov, od demistifikacija videa, a ne? Mislim, da za nekoga, ki se mu da, ki ga zanima, obenem pa si hoče razčistiti, da so potem tukaj, mislim, že sam nabor, v bistvu so res obdelani vsi vidiki video signala. To poudarjam zato, ker se mi zdi, skratka, ena, dva, tri principa so vodilo tega tudi današnjega predavanja. To je eno nasprotovanje miselnosti, da je digitalizacija nekaj bistveno spremenila, ko govorimo o videu, tudi o drugih zadevah. To je ena stvar, kar proti tem mnenju je nekako nastopa, ne? Ker trdim, da je video po vseh teh, ki sicer pač analogna zadeva, bil, ne? Ampak da je že ta analogni video povzema vse principe, o katerih zdaj govorimo pri digitalnem videu, vključno z digitalizacijo, če govorimo o načinu, da ti imaš nek predmet, ki ga ne moreš svojimi čutili videti. Ne? Se pravi, v tem smislu je analogni video popolnoma enak kot digitalni, ker rabiš neke procese in neke aparature, da je sploh viden. A ne? Skratka, to ni govora tukaj o tem, kako je analogno isto kot digitalno, temveč govorimo o videu, ki načeloma naj ne bi bil ne digitalni, ne analogni. Tako sem nekako zastavil. A ne?
Skratka, ta knjiga, ok, to je lahko v bistvu dan stran. Druga taka stvar, ki je imam na ta Texas način, je nekaj, kar bi poudaril, so v bistvu, jaz sem se vsa to prvo desetletje v bistvu badal z videom. In je to potem tudi pomembno, ta moj diskurs, bi rekel, ta moj pogled, a ne, ki je tako poetičen. Jaz še danes imam, recimo, tako se mi zdi pomemben stavek, da je, sicer je bolj za te razpise, pa tako mišljen, da je ustrajanje v videu, da je ustrajanje z videom v intermedijskem področju poetično dejanje, a ne. Skratka, tukaj, če bi tako prebral, recimo, naslov je bil, to so bila tri zaporedna predavanja leta 2006, 2005 in 2006 in ta imel recimo naslov Obramba videa pot osamitve, a ne? Zdaj ne bi vse to razlagal, ampak hočem reči, koliko je meni ta video kot medij, v smislu medij upodabljanja, ne? Ves čas nekako pomemben, tudi zaradi vseh tistih poetičnih izjav o iskanju lepote ali o redukcijah in abstrahiranju, da si v bistvu take poti težko zamislim, ne da bi izhajalo iz medija samega, se pravi iz signala samega, iz načina tvorjenja. Se pravi, če se hočem izogniti nekih nekih pod narekovaj zunanjih vplivov na video, potem se bom ja valjda posvetil video samem, a ne? Se, to je podobno v slikarstvu, v glasbi, tako, a ne? Recimo, imam že od takrat, a ne? Video je postopek, v katerem se iz pretežno že oblikovanih samih sebi zadostnih struktur z razbijanjem, gnetenjem, metamorfozo, razstavljanjem ustvari neka nova celota. Ne? Se pravi, to je način, na katerega jaz gledam video, a ne? In tako o tem načinu govorim. A ne? Zdaj, če nekdo recimo dela računalniške 3D animacije, se pravi, dela generirano sliko, ki nima zveze z zunanjim svetom, je tisto pač nek drug video, a ne? In tam so mogoče neki drugi pristopi, a ne? Jaz pač izhajam iz tistega polja, kjer je video, audio in audiovizualna tekstura v bistvu, ki se da rezati, gnesti, kot vsak drug material, a ne? No, ne, lahko bi bilo podobno kolažu, ampak v smislu 3D, pa tukaj je zvok in tako naprej, ne. Potem imam eno, se pravi v zvezi s tem videom, postaviti sebe, mediji med sebe in svet, a ne. Tukaj nekako to video paše, ne. Potem je ta čista video praksa. Skratka, kot bi bil, to malo humoristično rečem, a ne, kot bi bil ves čas v neki, obrambi videa, ne? Pričemer humoristično je v tolk, koliko je treba to vzeti malo za rezervo, ker seveda se tudi meni postavi vprašanje, katerega videa in tako. A ne? Ampak recimo kot en statement, kot eno stališče. Ne? Recimo ustvarjen sem za video in to je res malo humoristično. Potem še drugi tak plakat iz te serije, če bo še kaj pametnega pisala. To mi je tudi podoba zgodovine, ki jo zgodovina pozablja. In zdaj sem čisto slučajno ob tem Mikinem projektu, ko je tako razširil to problematiko doma, sem v bistvu, je pač en od teh materialov, so tudi teksti od Sergeja Kapusa, ki se je prav v zvezi s tisto sliko lotil analize, kako se, sicer parcialne pač na tistem področju in tako, ampak je to v bistvu tudi en splošen model
kako se zgodovini zgodovina, kako se ustvarja zgodovina, a ne? In zdaj zgodovine so seveda razne, že od vedno bile, ponavadi se pa govori o tisti univerzitetni, državni ali nacionalni zgodovini, se pravi tisti eni zgodovini, ki nekako prevlada. Jaz sem se pa zelo lepo in zelo dobro počutil v tej zgodovini, ki jo zgodovina pozablja. Ne? V bistvu mi med drugim omogoča tudi take teme, kot je ta današnji video signal. Ne? Potem imam pač recimo to najpogosteje video jezik utemeljen izven sebe v drugih praksah. Tukaj pa misli se, to je pač promo za video stran Zanka, ne? Tukaj pa spremljamo prakso, ki samo video omogoča utemeljitev, ne? Ker je spet v zvezi, ne, se pravi, ta en del videa, ker to je, mislim, ko prideš v določeno leta, potem je vse, o čemer govoriš, je to že nekdaj, ne? Se pravi, jaz sem to, te tekste, predavanja so iz 2006, ampak to je vse nekak snov iz konca 90-ih pa začetka tega tisočletja, ne, in takrat je situacija že bila, mislim, je bila bistveno drugačna, ne. Skratka, jaz sem najdel nekak naenkrat eno prakso svojo, vse ni važno, eno prakso, o kateri vsi govorijo, katera je posod prisotna tudi z slikami, ilustracijami, tajtli, z vsem, ki pa sploh ni vzeta v račun niti v enem trenutku. Vedno so to, je nekako to ilustracija za neke glasbene procese, za neke sociološke, politične procese. Ta sam način izdelovanja videa pa v bistvu in sam video kot taka, ne, se pravi analiza iz videa, ne pa iz nekih drugih kontekstov, pa ni bilo. Mislim, da ni, skratka, to je težko, ne? Mislim, da ni niti danes. Ne? Zato sem pač razvil neke take nastope, kot je ta, kjer probam potencirati neke malenkosti, neke detalje, ki se mi zdijo, da nas vežejo z stvarnostjo. Ne? Cool. Mislim, da imam še eno, tukaj je največ napisano. Tam sem pozabil pogledati, je bil tudi nek un obramba videa, je bil dober naslov, ta je pa autobiografija nekega videasta. Ne? Ta je bil zadnji. Ne? In tukaj sem recimo že v teh promotih probal poudariti. Malo se, mislim, zelo se ta predavanja vežejo v bistvu na nenehne teme, ki jih v bistvu producira diva. Ne? Da zdaj ne omenjam imena, se pravi neke te debate, ki jih rabijo pač zaradi te svoje pač vloge v teh procesih arhiviranja, ugotavljati v bistvu, kaj je to področje dela. Ne? In tukaj sem nekako neke svoja izrazna sredstva, ne? Mislim, ki se mi zdijo pomembna kot taka orodja, ki se potem kombinirajo, ne? Rez, izrez, feedback, plastenje, loop, a ne. Potem imam tudi take kulturno-politične, kot rečem, tisto dobro za take une performance agitacijske, ko se dere človek. Video ni predvsem to, ali predvsem ono, ni zapisno magnetni trak, ni ena od tehnik za fotografijo, ni računalniška animacija, ni strojno generirana slika. Video je pač in to, in vse drugo. Video je spet malo. Video je tehnika zlivanja različnih tehnik. Video ne izhaja iz pisanih misli, temveč vpliva na njih. Kot postopek zlitlja spajanja več materialno in sploh različnih elementov, je po malem prisoten in vpliva na vse umetnosti. Video kot elan. Dobro, mislim, tako malo mešam, tako politično, poetično. Pa tako.
Eko, no, dobro. To je ta neki kontekst tega današnjega predavanja. In že vsaj ena desetina, še več časa. Zdaj bi se pa tako, bi se vrnil, še tako bi malo, mogoče za hec, nisem ne vem koliko pripravil. Ampak recimo to. Skratka, video je... dejstvo je, da se je video začel razvijati zaradi televizije. A ne? Ker je v bistvu dejansko tak medij, se pravi neki za poučevati in za prodajati. A ne? In se potem ta neka dejstva, dejstva te televizijske tehnologije, se pravi, da ti imaš neke, ne vem kako bi rekel, se izrazil, neke produkcijske hiše, pač na nivoju gledaliških hiš ali filmskih hiš, sam da je tukaj še poučevanje naroda in vsa tista ideologija po celem svetu združena v bistvu v istih hišah, se pravi proizvajanje nadaljevank, proizvajanje informacij, je nekako združena, uporablja isto tehnologijo, ima vrhnje šefe iste, potem so ti neki oddelki. Tak en tragičen razplet je pač pri nas, v Sloveniji, v Ljubljani, ko je v bistvu sam tako kot usputa, ne? Če pogledate to televizijo, ki je v bistvu video, ki je v bistvu ta nova umetnost 20. stoletja med drugimi, ki v bistvu ves svoj izričaj, vse kar govori, temelji na neki tehnologiji in se sprevrže že prej, a ne? Danes pa sploh, v bistvu človek ima občutek, da tisto sploh ni televizija, sploh nimaš, v bistvu ne pomisliš ne na tehnologijo, ne na video, ne na elektroniko, ne na nič, temveč ne vem, na kaj pomisliš. Skratka, tako se je sprevrgla, a ne? Zdaj tukaj, pač v tej moji izadori, a ne? Skratka, video je v bistvu združevanje z res različnih materialov. Kot je ponavadi rečejo za tehnologijo, da vsaka naslednji korak tehnologije v bistvu vključuje vse prejšnje. A ne? Tako računalnik lahko naredi to, kar je delal parni stroj pa ne more, kar je računalnik. Tako, a ne? Tako da je televizija in je razvila tehnologije, ki so seveda še danes pomembne, predvsem v zvezi z distribucijo signala, se pravi, kako se slika organizira. Že od filma je to, da je v bistvu ena stvar, en ting, ena stvar je sličice, diapozitivi, čist druga, fizično druga stvar je pa zvok. A ne? In to se pač daja skupaj, da se dobije en estetski, kakršenkoli objekt, ki je ni videti, da je v bistvu to ločeno. Televizija je pa elektronika, ne? Filmske televizije ni bilo, a ne? Televizije na celuloidu ni bilo, čeprav se ga ful uporabljali. Ne? Je elektronika, se pravi je združevanje teh signalov, a ne? Se pravi imaš več slik, več reportaž, imaš neke določene title, imaš napovedovalca ali pri kakšni drugi stvarih imaš studijsko z večjimi kamerami, včasih cele drame zrežirane, kar lahko uživa. Kar, če vse to pustimo, ta drug svet ostane to, kar je video. Video signal, ki se distribuira skozi te krogotoke in ki v bistvu omogoča, da se in zdaj. To je recimo, tukaj, jaz sem tukaj dal par hitro tako virov, a ne? Video watcher, se pravi kamera, a ne? Potem nek tekst, potem en movie, pa tudi en tekst. A ne? Tukaj ga nisem opisal. Zdaj pa ena slika. Picture player.
To sam pa, evo kako sam se zmotil, to ni moja, to ni moj desktop, to je pač fotka desktopa, ne. Skratka, dal sam več viro, ki sam jih povezal v nek selektor, ki ga lahko pač izbiram, a gre en, druga, tret. Input, to čist preprosto, ne mislim, da vam nekaj predavam s tem. Potem sem dal pač en mikser vmes, potem sem pa pač to se skupaj spravil na projektor, ki nam kaže to sliko. Ne? Se pravi, jaz tu lahko izbiram med nekim movijem, med nekim napisom, a ne? Med živo sliko in spet ta slika je kot grafika. Odvisno kako te vire povežem, a ne? Tam na video mikseru, a ne? Sta dva vhoda, pa tukaj. Se pravi, lahko to miksam oziroma x vseh drugih načinov. Ne? In to je nekako, skratka, zamislite si te ene osnovne scene, kako se v bistvu scene gradijo z podstranmi. Na koncu se v bistvu dobi ena emulacija kakršnega koli fizičnega studija, ki je sposoben uživo v bistvu manipulirati te signale. Ne? No, to, skratka, to je tako nekako moje izhodišče. Zdaj, če se vrnem na un začetek, se pravi na tisto izhodišnje predavanje, ki je bilo na SCCA in ki se še neki neki se razvija v tej smeri. A ne? Če bi se potrudil, bi naredil interaktivno, ampak sem toliko zbiral te materiale, ki naj bi jih pokazal, da se nisem ta umestnik programiral. Ampak evo. Sicer je to ročno delo Damjana Gracine, a ne? On je pač po teh mojih skicah to dejansko postavil na zid in škucu, tako da je to v bistvu slika že tako sama po sebi. Ne? In zaradi tega momenta, ki se meni zdi tako pomemben, da je video na začetku bil televizija, da televizija pomeni v bistvu oddajanje na daljavo, se je tako tudi tehnologija razvijala, ne? Da v bistvu na začetku sploh ni bilo zapisan tega signala. Ta signal se je lahko samo oddajal. Ne? Nekaj podobnega, kot imamo z elektriko še danes. Ne? Sicer so neki akumulatorčki ali tako, ampak ta glavna elektrika iz elektrar, njena fora je, da se ne more skladiščiti, oni jo morajo nenehno trgovati, to morajo nenehno krožiti. Ne? In je isto bilo z videoma. Ne? In je tukaj ta schema to poskusila poudariti. Skratka, tukaj imamo ta začetek, ta v bistvu video, katerem je pretežno to predavanje posvečeno, se pravi, je video, ki uporablja skenerje oziroma kamero, se pravi, zajema nekaj iz fizične realnosti. Tisti generativni video pa je nekako, se pravi, kot je računalniško risanje ali izračunavanje, nekako zanemarjen, ker se mi ne zdi hudo, ker v bistvu vse tiste zakonitosti računalniškega videa v smislu ko se generira sam, pač izhaja iz tega. No, skratka, na začetku je svetlobna energija in je temu na kratko lahko rečemo optični signal, ki pač pride do neke leče. Leča služi, vse vemo, nič ne dela, ona samo zbere, ne, zbere sliko. V filmski kameri ali fotoaparatu na film je usmeri vso tisto tako veliko sliko, v bistvu usmeri na tisto površino, ki je mišljena za osvetlitev. In je popolnoma vseeno, govorimo o čipu ali govorimo o celuloidu, a ne? Pač v tej fazi. Ne? Se pravi, svetlobna energija, ki pride na čip v kameri oziroma na prvih kamerah v tiste elektronke, in se iz svetlobne energije pretvori v električni tok oziroma v električni impuls ali električni naboj.
In se tisti električni naboj, dobimo amplitude, potem oblikujejo v neke zakonitosti, ki potem pomenijo video signal, ki je tudi pač električni tok, ampak je toliko oblikovan, da je to samo video signal, da ne lahko rečemo video signal, toliko je strukturiran. In je to popolnoma ista fora kot pri telefonu. Ne? Telefon je v bistvu, po mojih dognanjih, kot jaz lahko vidim, je v bistvu prvo sredstvo, ki je uporabljalo te električne senzorje. Ne? In to smo se vsi učili, ne samo mi, oziroma ne samo vi, mlajši, temveč že moji starši. Ne? So se že učili, kako je telefon, kako je tam neka membrana v tisti slušalki in tista membrana vibrira in tisto vibriranje ustvarja električne impulze. In ker električni impulzi tečejo v času en za drugim, dobimo to amplitudo, ne? Se pravi funkcija, in se potem naprej ne prenese zvok, temveč se prenese električni impulzi in je potem v drugi slušalki spet neka membrana, ki naredi zvok. Ne? Skratka, to je ta televizija in je ta osnovna ali pa prvi način videa, prva uporaba videa je tako direktna. Ne? Optični signal, ki se ga zajame, ki se ga modulira, iz njega naredi video signal, ki gre naprej, pride do ekrana, tam se ga spet demodulira in se spet dobi svetlobna energija, ki jo mi gledamo. Ne? In to je en čist koherenten video, bi rekel, svet. Potem se v enem trenutku, ko se ta video pride možnost zapisa, se pač potem se naredi vse to gora. Ne? Do takrat je bil pač en način kodiranja popolnoma isti, zvezano malo tudi s črno-belo sliko. Potem pridajo barve in ne vem, ampak to je v bistvu vse gor, potem ves razvoj videa, to, kar mi tako naslepo govorimo, ne vem, imenujemo kakšne industrijske fajle, ali industrijske kodeke, ali kar neke specifične kamere, ali kot video, se je vse to zgodilo gor, začne s temi neki formati, ki zdaj že oran odhajajo v zgodovino, se pravi, s formati zapisa na magnetni trak, na kolut ali na kaseto, saj je vse eno. Ne? Tisti formati so pa razviti glede na standarde, ki jih je zahteval prenos po zraku. A ne? Ta RF, antenski signal. In tukaj so zdaj naštete vse te neke kasete, načini kodiranja. Potem je tukaj recimo nosilci video signala, ne? So radio frekvence, kabel, magnetni trak, hard disk. Zdaj tukaj je pa vendar ena razlika. Ne? Kabel je nosilec, ampak ni shranjevalec. Ne? Kaseta je pa nosilec in shranjevalec. Ne? Tudi radio signal je v bistvu nosilec video slike, ampak ga ne more shraniti. Ne? No, iz tega potem pridejo taki razni, ne vem, heci. Eden od teh je to, kar dosti krat zanemarjamo. Ne? Zvok je mehansko valovanje, ki se širi po neki snovi, katerikoli najbolj pogosto po zraku. Ne? Slika je pa elektromagnetno valovanje. Se pravi, to popolnoma niso iste stvari. A ne? Tudi, ko delamo elektroniko, ne, v elektronskem svetu, je pač to treba upoštevati. Ker mi govorimo glede na naše senzorje. Vse naše znanje je narejeno na naše senzorje. A ne? In mi govorimo pri svetlobi, recimo govorimo o vidni svetlobi, rečemo infrardeča, ultraviolčna, gama žarki, rentgenski žar, tisti X žarki, pa vidna svetloba. Ne?
Vsi ti žarki, ki sem jih naštel, so v bistvu isti elektromagnetni pojav, sam da pač različnih dolžin, a ne? Ma kaj mi to neki... Tako, jaz nisem bil nikoli, čeprav ful imam rado živo, ampak recimo v TV režijah nisem nikoli bil dober izvedbeni režiser. Dosti raj imam, ko je potem še možnost montaže, ker pač spregledam stvari, a ne? In tako sem zdaj tudi pustil pač en projektor večji, ne, ki sem ga prej rabil, a ne? Kaj smo imeli prej? Ja, vse se je dalo prebrati. Spet te neke teze, da povezujemo video s televizijo, mislim, s televizijo kot TV postajo, ne? Potem radi enačimo filmsko in video sliko, čeprav pri filmu pa video je samo to zvočnost in gibljiva slika, česa drugega ni, ne? Mislim, že filozofsko je čist drugače, ne? Potem spet te razlike, ne? Ta celuloidna slika je fotokemični proces, ne? To je v bistvu diapozitiv, ne? To je v bistvu neka dejansko fizična matrika, tako rekoč isto kot lesorez ali, ne vem, grafika, a ne? Pač fotokemični proces, ne? Video slika pa je električni ali elektronski opis svetlobe. To je točka, ko rečem, da ni tako važno, da mi govorimo o videu kot analognem pa digitalnem in povečujemo to digitalno, ker je v bistvu to, kar je digitalno, se pravi opis stvarnosti, imamo že pri analognem v bistvu to razmišljanje, ne? Ker je video elektronski opis svetlobne energije. A ne? Potem spet to s filmom, a ne? Skratka, film, lahko, film je predmet, sicer za njegovo pravo bistvo rabiš aparaturo, a ne? Ampak v osnovi je predmet, primeš ga v roko, pogledaš ga na svetlobo ali kakorkoli. Mi smo sicer navajeni na filme, ki so, kot so 36, ne? Format najbolj pogost, ampak teoretično bi film lahko imel tudi enometrske slike, pa bi jih rolali. A ne? Se pravi, to so konkretni predmeti, ki so z našimi čutili videni, lahko videni. Za video signal pa rabimo zraven vseh teh procesov še pač predmete na aparaturo, ki nam vse to pretvori nazaj v svetlobno energijo, da mi vidimo. Se pravi, ekran rabimo. Ne? Potem jaz rečem, video je svetloba, ki se s tehničnimi sredstvi medija pretvori v svetlobo. Potem še to, fotoaparat, pa filmska kamera, pri celuloidu pa elektronski fotoaparat, pa filmska kamera, danes je to, skratka, razvoj gre čist, danes je vse nekako enako. Ampak glavna fora je v tem, da pač fotka osvetli v nekem določenem času, pač ali čip, ali kakršnokoli snov. In to je to. In to so neki taki dvodimenzionalni parametri. Tekoča slika pa v bistvu dela popolnoma isto, sam da je v nekem frekvenčnem zaporedju. Ne? Se pravi, potem sem jaz prišel do odkritja, da je video mediju imanentno tipalo, signal pa elektronski zaslon. Da to v bistvu naredi to razliko od videa do vseh ostalih pač praks, a ne? Se pravi tipalo in tako. Potem sem verjetno to probal pojasniti. Se pravi, tipala pretvarjajo določene lastnosti iz narave v ustrezne električne napetosti. A ne? Se pravi, v naravi je lastnost, da zrak valovi, kako ga moj glas potiska. A ne? In mikrofon, kot pač neko audio tipalo, v bistvu registrira ta fizični iz narave pritisk na svoje membrane in tisti za vsak pritisk določi neko unikatno vrednost na amplitudi. A ne?
Svetlobno tipalo je pa v bistvu sestavljeno iz dveh delov. Ne? Na eni strani imamo mrežo, kakorkoli iz česar, iz kakršnihkoli že fotoobčutljivih elementov, ki lovijo to svetlobno energijo. Takoj zadi, sploh recimo pri teh današnjih CMOS čipih, takoj zadi pa so v bistvu tranzistori, ki tisto fotoenergijo pretvarjajo v električne impulse. Pri CMOS-u, zato so tako pač uspešni, je narejeno tako, da v bistvu vsaka ta pika, in to jih je nekaj 100 tisoč, ne vem, jaz ponavadi ne gledam, jaz nikoli ne pogledam, koliko 100 tisoč je nekih cifr. Vsaka tista pikica ima svoj tranzistor, ki neodvisno, ker recimo oni prejšnji sistemi so vsi imeli nekak po vrsticah, pa so to prevajali, pa tako tukaj pri CMOS-u se vse dogaja takoj. Skratka, registrira se neka optična energija, kar je zunanji svet, in se tista optična energija še analogno pripiše tako, da vsaka tista pika dobi neko unikatno napetostno vrednost. In zdaj, to se je tudi postavilo, ne, ker to je vse skupaj še malo science fictiona. Ne. Se pravi, mi v svetlobi in potem v signalih vedno govorimo o valovanjih, a ne. Svetloba je pa, to so pač elektroni pa fotoni in zdaj in elektroni in fotoni so lahko val, to je bistvo kvantne mehanike, lahko so pa delci, a ne. Ampak to se še vse ful razvija, ne, čeprav so vse te delce in potem tisti delci so recimo neki elementi, ki nimajo maso, oni elektroni pa imajo maso in tako. In to se v bistvu nenehno tako spreminja. Zdaj, za lažje predstavljanje, nekdo lahko reče, da tista mreža senzorska s foto občutljivimi točkami, a ne, da tam v bistvu pade nek foton, se pravi nek delec, ki pač potem, katerega tranzistor proizvede eno napetost. Ampak od tistega trenutka naprej niso delci, razen koliko se po žicah ravno tako pretakajo elektroni, pa tisti praktik delci. A ne? Od naprej pa smo pač na tom področju amplitud in variabel. A ne? Skratka, ta, kakorkoli je že, se iz vseh enkratnih vrednosti teh fotoobčutljivih pik dobi enkratna vrednost električnega naboja in to se seveda se poteka v času, zato govorimo o amplitudi, a ne? Se pravi, amplituda je pač neka krivulja. A ne? Svetilna in barvna vrednost tistega naboja pa je v bistvu sprejemljivka. A ne? Se pravi, to je tam, kjer v bistvu svetilnost seka, ko sprejemljivka seka to funkcijo. A ne? Potem to je potem tudi način za digitalizacijo, se pravi istočasno. Ne? Hočem povdariti, kako je to zelo intelektualno, zelo razmišljajoče, zelo podoben proces. A ne? Optična energija se v bistvu opiše v nekem električnem toku in je električni tok v bistvu opis te svetlobne energije. A ne? Zato so te podobnosti na digitalizacijo. In dobimo neki, če mora se reče čisti ali pure RGB signal, ki ni operativen, a ne? Ki je v bistvu pač kar nek surov nabor podatkov. A ne? Mora se ga v nek format preračunati. Anatole, kaj nudi? Se pravi, signal je opis tega, kako je ena vrednost o odnosu do druge vrednosti. Ne? Uh,
Se pravi, spreminja se določene lastnosti nosilca tega električnega naboja v času, a ne? Se pravi, je višji, nižji. In zdaj, čim je bolj nagosto frekvenčno območje, čim je frekvenca večja, se pač prenaša več podatkov. Ne? To, se pravi, v elektroniki je najboljša, je najpogostejša oblika signala sprememba napetosti glede na čas. Čas je neodvisna, ne, je pač funkcija, tista vrednost je pa spremenljivka, ne, spremenljivka oziroma variabla. Se pravi, dobimo, kdaj je ta vzorec zajet in njegovo vrednost. Ne. In potem imamo te amplitude, zaga-zaga. In zdaj, tukaj pa pač že nastopi to analogno, digitalno. Ne. Analogni signal je zvezni, zato, ker ta krivulja ima neomejeno, mi to lahko zmanjšujemo, zmanjšujemo kot pri nekem unem zenotovem efektu, do najmanjših možnih mer, vedno je to zvezno, a ne? Digitalno je pa v bistvu opis tega električnega signala in tam nastopi prvič ta sampling, ne? Se pravi velikost vzorčenja, potem pa še kvantizacija, se pravi, da se celo tisti trenutni vzorci ne jemljajo kot taki, temveč se dela neko zaokroževanje, recimo. Kvantizacija je nekaj najbolj preprosto, ko neki plačaš 1,55 € pa ti nekdo zaokroži na 2 evra. Ne? To je nekakva kvantizacija. In je zdaj pri digitalizaciji je in semplanje in kvantizacija, ne? Kakorkoli, brez tega sploh ni slike na računalniku. Ne? Zdaj, barvni prostor, ne? To je skratka. Jaz sem se v življenju, mislim, v tej svoji praksi, od samega začetka, nenehno ubado s tem dokazovanjem, kako slika iz videokamere ni realna slika. Kako ti ne more nekdo reči, če ti neko sliko toniraš, a kakorkoli se suješ, da ti reče, da si naredil nekaj nerealnega in kot argument ti pokaže neko sliko, ki je proizvede kamera. A ne? Ker je v bistvu to vse izračunano, ne, in zdaj ta CIE, a ne, ne vem, kako se to angliško, kako radi izgovarjate, a ne, je to nekako nekje v 30-ih letih po vrsti in desetletjih zelo natančnih izračunih, kako naj se, kako človeško oko percipira in dojame, kaj so sploh področja v elektromagnetnem valovanju, za katerega mi rečemo, da je svetloba, ne, da prepoznamo. In je potem narejen matematični model, CIE potem ima še ful nekih, nekih drugih letnica, ne, in številk vse do danes in iz tega so narejeni vse, kar se tiče in barvnih celuloidov, vsi ti industrijski formati tipa Kodak, ne vem, za barvno fotografijo, to je vse izpeljano iz tega matematičnega modela CIE, ki je v bistvu za obsego vse možne, vse odtenke človeškega vida. V tem barvnem modelu, ki je tak velik, pa so nastali tudi te modeli, o katerih danes govorimo, RGB, CMYK, U, in tisto, kar bom še potem, pač vse za neke namene. In noben od teh sistemov barvnih ne pokriva celoten CMYK prostor. Potem dobite one razne projekcije, a ne, mogoče bo še kaj, a ne. Evo, kao na kratko, komunikativno predavanje. Video slika to pretvorba svetlobne energije v električno. In tukaj bomo valjda začeli. Tukaj sem pa eno tako industrijsko sliko dal za neko današnjo kamero, jo tako reklamirajo, a ne? Se pravi, ta leča, ki jo pač zbere svetlobo na kameri, potem je čip, se pravi, ta svetloba pade na
na to površino in ta površina ima teh nekaj 100 tisoč fotoobčutljivih celic in oni tukaj zdaj malo meni mehna nejasna slika. Takoj tale čip, takoj tale senzor zadi že ima za vsako tisto fotoobčutljivo točko, ki jih je nekaj 100 tisoč, vsak ima svoj tranzistor, ki tisti točki izmeri električni naboj, tisto potem gre in se naredi ta video signal. Se pravi, ne, električni naboj tukaj se konvertira v bistvu podatkovni tok, ne, se pravi AD, analogno, digitalni konverter. Potem se ga shranjuje in se ga na koncu gleda. Ne, ka, to sem tako nekaj našteval. Zdaj mogoče malo tem interlens pa te sinhronizacije. Mogoče samo na hitro, ampak jaz mislim, da se to že Orang tako ve, a ne? Ta interlens je mogoče, bi ga tukaj pokazal. To nekaj mehnega. Kaj zamaknjena. Eko, tukaj je en tak barvni prostor, a ne? Ta velika krogla, kocka, a ne, je ta CE barvni prostor. Potem je ta komponentni video YCC, a ne, je pa v bistvu ta, ta notranji objekt, a ne, toliko on za, toliko uspe uporabiti te kompletnega CIA, barnega prostora, ne. In so potem ti modeli pač ful različni in v bistvu je vse matematično, a ne. Nisem si dal ta D-interlens. Tako je na lepo slikico sem imel. Ampak v glavno, to je, še danes se uporablja, ne? Ker še pri high definition videu in pri, se pravi, pri vseh teh novih formatih imate tisto črko P pa I, a ne? Se pravi, ali je progresiv, ali je interlens. A ne? In je fora v bistvu samo tako v zmogljivosti tehnologije. Če neki naredijo interlens, se pravi, da se prepleta rabijo, je pač stvar lažja, a ne, in bolj poceni in zahteva manj energije. Gre za to, da je v videu v originalu bilo video ima 25 slikic, se pravi, kot bi rekel človek, 25 frameov ali okvirčke na sekundo. In je video predvsem TV ekrani, a ne, v bistvu tega niso bili zmožni v tem zahtevanem času narediti in so potem inženjeri naredili dvojno, da ta en okvir, da ima v bistvu dva filda. A ne? In zdaj glede na dejstvo, da se video slika naredi tako, da se pri branju ali potem pri predvajanju skenira vrstica po vrstica. Horizontalno in vertikalno, ne, iz tega nastane ta mreža, ne. In zdaj tudi ekran, tudi tak ekran v bistvu proizvede sliko, tako da nariše v eni 25 sekunde toliko horizontalnih linij, koliko je pač vertikalna rezolucija slike, ne, se pravi, če je vertikalna rezolucija recimo 288, on nariše 288 slikic v 25 sekunde oziroma 50 slikic v 50 sekunde teh linij. Ne? Se pravi, če so linije, če je linij 288, je to
dvakrat 144, ne, parne i neparne linije. Prvo nariše se neparne linije od zače, od leve na desno, sve tako rk, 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 a potem pa nariše parne linije, se pravi 1, 3, 5, 7, potem pa nariše 0, 2, 4, 6. In, temu, in to našo oko vidi kot ena slika, in temu se reče interlace. In temu to, to je to, kar je tukaj field, field 1 pa field 2, a ne? Se pravi vertikalni scanning je itak vedno tako. S tem, da ne nariše tako, a ne? To je grafični prikaz. Nariše v bistvu pač na istem ekranu, ne zamika levo in desno. A ne? To. To so te važne v videu, to če, mislim, probam nekako veš čas vezati na ta digitalno sliko, ker težko, da bom prišel do konca na, na ta način. Se pravi, video signal je sicer električni signal, ampak je urejen signal zato, ker v bistvu mora imeti svoj začetek, svoj konec, slika ne more kar takole lesti ven iz računalnikov. Vsi ti, vključno videoprojektori, se pravi, vsi ti prikazovalniki imajo neko definirano področje, neko definirano mapo, v kateri predvajajo. Potem, čeprav teoretično, in mi, ki sami delamo pač elektroniko, teoretično ti lahko narediš katerikoli signal, teoretično lahko tudi na roko napišeš video sliko, ne, v digitalnem svetu, ampak moraš zahtevati, upoštevati te neke zahteve, da se to vidi kot video slika ali kot računalnička slika ali kot karkoli, kar pa upošteva te horizontalno sinhronizacijo, se pravi, da je izračunano, da je vedno ista, ne? Da slika, ko se skenira z leve na desno, od skoraj proti dol, da v bistvu se upošteva ta delay, koliko rabi tisti elektronski žarek, da pride z desne spet na začetek leve in potem, da se upošteva tudi delay, ko krabi elektronski ta vertikalna sinhronizacija, ko pride do dol, da se spet vrne gor. Ne? Se pravi, to je en močno strukturiran signal in isto tako je v digitalnem svetu, se pravi, ta video datoteka ni katerakoli datoteka, je na čist poseben način strukturirana in upošteva vse te pač sinhronizacije in dileje. A ne? Zato lahko rečemo, čeprav ni točno, ampak lahko rečemo digitalni video signal. A ne? Čeprav je to, mislim tako, čeprav je to v bistvu nepravilno, ker pač datoteka ni signal, a ne? Ker signal je pač nekaj veznega iz analognega sveta, ampak ker je tako definirana in strukturirana, pač lahko ji damo to ime, ki ne opisuje več njeno naravo v smislu signal datoteka, temveč opisuje njeno, njeno uporabo. Ne? Magnetni odklon je, in je tudi, se uporablja pri katodnih televizorjih, ki zdaj sploh ne vidimo več. Jaz ga tako navajam, ker je zanimiv, ker se je glih pri tem magnetnem odklonu začela video umetnost, mislim tako, kot je pač v legendi, a ne. Skratka, televizija je že bila močno razširjena kot pač oddajanje, ampak umetniki in sploh, se pravi 10, mogoče 20 let, vse tam do samega konca 50-ih, se niso lotili tega TV ekrana, ne na ta, ne na un način, sploh se pa niso lotili posega v to elektroniko TV slike. Čeprav je elektronika
takrat recimo v Nemčiji ali v ZDA že bila močno razvita, ne, takrat je in Cage in vsi so bili že malo stari, tako rekoč, ne, na začetku 60-ih. Se pravi, prvi ta poseg, eno je poseg v televizor tako, da TV set obrneš na glavo ali nekaj narediš ali ga razbiješ, to je ena stvar, ker televizor je pač predmet. V samo to ustvarjanje TV slike se je pa glih v tem segmentu je nam Jun Paik v bistvu posegel in naredil one svoje črte navpične in, in vodoravne. In to je skratka, ko TV sprejemnik dobi ta antenski signal, ga prekodira v video signal in tam, to je cela ena industrija v teh televizorjih, a ne? In ko končno dobi nazaj ta video signal urejen, potem ta video signal gre skozi eno področje, ki ima magnete okrog sebe in tisti magneti odklanjajo v bistvu pod tega signala in s temi odkloni ga v bistvu mečejo na fluorescentni zaslon in tam on izrisuje pač tiste linije in tiste točke, ki jih rabi, ne, se pravi ta magnetni odklon. To je v bistvu narejeno tako, da so eni magneti imajo horizontalni odklon, eni pa vertikalni in s tem potem narišajo celo sliko, ne, na ekranu. In Nam Jun Paik je naredil to, da je v bistvu izklopil dovode do tega magneta. In če to narediš, potem je na ekranu bela pika, ne? Ker ni v bistvu na sredini ekrana je bela pika, ker ni ne vertikalnega, ne horizontalnega odklona. Če pa priklopiš samo horizontalni magnet, boš pa dobil vertikalno, sam eno vertikalno linijo. Če pa obratno narediš, boš dobil horizontalno. Danes to vizualisti uporabljajo tako za igrače, da star televizor pač rasujejo, na tiste magnete priklopijo levi, desni kanal od izojačevalca in jim je potem en kanal jim dela horizontalne zamike in jim dela vertikalne, potem pridajo one pač razne vizualizacije. Skratka, tukaj je nastopil ta poseg v video signal, to je ta video art. Za Jun Paika je zanimivo, da tako v legendi sodi tudi v začetek unega arta s kamero, a ne, ker je spet tam nastopa. Ne. Se pravi, prvi je posegel v to gledanje signala in prvi je nekaj posnel. A ne. Se pravi, te dve naravi videa je on bil eno in drugo, ne, kar je tako zanimivo. Potem tukaj bi mogoče rekel, ker se mi zdi tako hecno, še dan večkrat se tako sliši, kako je v bistvu Jun Paik čist slučajno, ko je postavil ono prvo razstavo, ne vem kako je že, 61. je bilo, ker so pač ene črte so vertikalne, ene so horizontalne in tudi eni televizori so postavljeni tako, eni drugače, tako, on pač ene in drugo je uporabljal. In zdaj je teorija, da mu en televizor dol pada, pa da je on poštekal, da lepo zgleda tudi, ko je ta, tista horizontalna črta vertikalna. Ne? Jaz bi samo upozoril, da glede na to, kako se pride do teh vertikalnih črt, a ne to s tem magnetnim uklonom, on ni imel nobenega razloga, da bi čakal, da televizor pade, ali da bi sploh obračal televizor, da bi naredil vertikalno črto ali horizontalno. On je naredil pač z magnetnim odklonom to. Ni imel potrebe obračati televizorja. Tako se mi zdi. Vem, ampak... Ja, kot jaz tudi lahko marsikaj povem. Ne, saj nič ne rečem, mene ni bilo zrave, ampak hočem reči, da se mi zdi tako zanimivo, ker te črte se dobijo tako, a ne? Spravi, ne rabiš. On je to že mogel vedeti, ker drugače ne bi dobil niti piko, niti nič. Študiral je pa elektroniko glasbeno, a ne? To, zaradi tega je bil v Evropi, a ne? Čem? Ja, ampak pri tem Stockhausen je bil, ne? Ja. Ja, ta pač eksperimentalna glasba, ne? Tam so tudi ful, ko rečeš strakovi se ukvarjajo, ker te elektronike še ni bilo, tudi pri Cageu pa tako, mislim, stvari so se šele razvijale.
Potem so oni to, kar mi danes naredimo, nek klub ali kakršnokoli repeticijo, tako, oni so imeli po nekaj sob, kakšen par sekundni lup so potem snemali iz kolutnika na kolutnik, ali recimo dileje, pa to, kar dneve, a ne? In je to so bile ogromne razsežnosti. Ampak je logika ista, ne? Na, to je tukaj, mislim, to bi sam, recimo, če signal pride tako, tukaj pa se piše neka srednjošolska risba, ta magnet je v bistvu tle, a ne? To so ti magneti, cak, pa cak tole. In odklanjajo ta žarek, da v bistvu pač izrisuje po potrebi na celem ekranu. To je isto. Tukaj sem nekaj o televizorih, monitorih, projektorjih. Projektor je seveda isto kot televizor, sam da televizor gledaš na njemu, kar se tiče video signala. Ne? Na televizoru gledaš sliko na njemu, ki žarči, projektor pa pač sliko projecira in ti gledaš neko odbojo. Ne? Video glava, magnet, dobro, to je. Mislim, to, kako so razvili danes je tega vse manj, ampak recimo 20. stoletje je to obdobje teh rekorderjev, videorekorderjev, audiorekorderjev. Ta tehnologija, da so vse matematične in fizikalne zahtevnosti, ki so jih imeli, spravili v neke take mašine, uporabili najbolj ta zadnje vrhunsko znanje glede mehanike, glede optike, glede kemije, glede elektronike. Tako da je en vsak bedasti najbolj poceni video rekorder, to je en tak hud pis znanja in tehnologije, a ne? Ker vse mora biti tudi sinhro v nekih nezamisljivih deličkih časa. Obenem se to recimo video track, so to tako raztegljive stvari, ali recimo une glave, to je mehanika, ki se izrablja, tako, to je res enkratna tehnologija, ne? Zdaj, meni se je zdelo takrat, zdi se mi še danes, a ne? Sploh za video artiste oziroma za medijske artiste, a ne? To se mi zdi pa res tako, nima mogoče več zveze toliko z video signalom, da ko delaš, da je prvo vsa oprema, o kateri govorimo, je v bistvu namenjena neki profesionalni uporabi ali konzumer, potrošnički uporabi. In to je bolj za tiste, ki pač spremljajo to zgodovino videa oziroma imajo naloge obravnavati. Ne? To je treba v bistvu ves čas ločiti, ker so se formati zapisa in še danes je tako, se razvijajo ločeno za neke produkcijske potrebe ali za neke konzumer. Se pa meša večkrat to. Bar na to. Ja, mogoče o teh signalih, ker je, mislim, danes je to za kompozitni ta, recimo, navaden video signal, ponavadi rečemo navaden, je v bistvu kompozitni, so v bistvu vse barve, se pravi luma, vse barve in sinhrosignal so združeni v en signal, lahko rečiti v eni žici, a ne? Komponentni pač ločujejo svetilnost od krome, od barve. In komponentni so potem raznih vrst, od tistega S-videa do RGB-a, do teh računalniških variant RGB-a. To je recimo, kako je sestavljen ta signal, ampak ne vem, če bi pač razlagal. To je nek iz 60-ih let, ko je 8 MHz, ne? Je pa že barvni, a ne? To je danes vse popolnoma enako, ko gledamo doma ali ko shranjujemo
na en način se prenaša luma, predtem je pač tista zajeta slika analizirana, ločena je luma od krome z raznim oduzemanjem in tukaj se vidi, koliko je v bistvu lume, kako veliko področje je za lumo, kako tako mehno je za kromo, ki je pa pač obešena na tem nosilcu, ki nosi lumo, ne, temu se reče modifikacija, ne, amplitudna ali frekvenčna. Spravi, imaš en signal, ki je na neki frekvenci, potem je na tem signalu z modulacijo te frekvence obešena kroma, ki pač amplitudno ali frekvenčno modulira. In seveda v TV signalu in sploh je še dodan zvok, vedno je dodan zvok, še od filma naprej, ampak zvok je druga tehnologija. Ne? Zdaj o teh formatih, to bi že, kako bi jaz to zdaj zastavil, da bi čim prej končal. Se pravi, tisto, kar so te številke 422, 444, 420, 411, to je današnji video. Ne? Začelo se je že v 90-ih s temi formati, kot je recimo Mini DV, ki je bil najbolj uspešen. MPG-na so recimo javnosti predstavili tam nekje 93. Ne, leta, potem MPEG-2 je ne dve leti pozneje, potem MP4 je pa že malo bližje, ampak je tudi že kar nekaj časa. Ne. Ti vsi na isti način v bistvu uporabljajo. To je potem tudi v digitalnem svetu uporabljeno, ne? Popolnoma enako, ker potem recimo v analognem svetu rečemo Y, P modra, P rdeča, v digitalnem pa rečemo Y, C modra, P C rdeča. To je vse, ampak ta logika je ista, zakaj gre? Ko se naredi ta osnovni video signal, ko se zajame slika pač iz sveta in se dobi ta čisti RGB signal, je to v bistvu pomeni, da to so kot tri sličice, bi se lahko gledalo in vsaka sličica, se pravi rdeča, ima tudi vse nivoje beline, ki so pač potrebne. Vsaka sličica je popolnoma samostojna in se potem temu reče, tista belina, ki je popolnoma ista v rdeči, v zeleni in v modri, se trikrat sešteje, sicer ima svoje pogodnosti, ampak je v bistvu redundantna. Ne? Potem so pa naredili ta signal, da so v bistvu samo lumo, kar je našem očesu in naši percepciji najbolj pomembno, svetilnost. Ne? Lumo zajemajo dvakrat, štirikrat, osemkrat v večji rezoluciji, kot zajemajo kromo. In to dobijo tako, da ta Y dobijo, da preprosto se štejejo rdečo, zeleno, modro, ko se to vse sešteje, se dobi luma, belo, tisto, kar je pa B, pa R, pa je v bistvu minus, a ne? Se pravi, od te seštete minus B, to je ta prvica, in od te seštete minus rdeča, zato se reče tudi oduzeta barva. Ne? Se pravi, 444 pomeni, da v bistvu na štiri zajete semple svetilnosti se zajame štiri semple rdeče in štiri semple modre. 422 pomeni, da se na štiri semple svetilnosti zajamejo samo dve. Zajame samo dva sempla modre pa dva sempla rdeče. In 411 pa enako, a ne? Sam da manj. A ne? In zdaj, 420 je pa taka hecna reč. 420 uporabljajo vsi formati, se pravi MPG-na, MPEG-2, vse te variante MPEG-4, H261, 263,
4, uporabljajo to 4.2.0, ampak na različne načine. Ne? In tudi mini DV kasetica, ne? Ki je kar dolgo let bila tak bistven medija, ne? Med profesionalnostjo pa konzumer logiko, a ne? Isto uporablja 4.2.0. Ameriški NTSC DV pa uporablja 4.1.1 in je to recimo dosti krat zelo otežkočalo oziroma folk ni vedel, kaj dogaja, kupi v New Yorku poceni kamero, tukaj priključen na ta računalnik, ki je PAL, ne spremeni tisto PAL, NTSC in bla bla. Ampak še se samo vidi, se pravi, 4.1.1 je pač 4-krat manj semplov barve kot lume, 4.2.0 pa je v bistvu zelo podobno kot 4.2.2, sam da je ta nula. In zdaj ta nula se pač različno pri različnih fajlih obravnava. Pri mini DV to v bistvu pomeni, kot bi pisali 4.2.0, 4.0.2, 4.2.0, 4.0.2, a ne? Ker v bistvu interporira v času, modra in rdeča, tako da je zajeta v tej širini dveh semplov na 4, ampak ne vsakič, temveč ko interporira v času. Mogoče bom še zdaj sem spomnil, aha, saj imam. Pri teh MPG1, MPG2 pa MPG4 pa pomeni, da sta ta modra pa rdeča podozorčena in horizontalno in vertikalno. To pa imam, sem prej videl, to pa imam neke risbice. Tukaj on, tega nisem iskal. Eko, tukaj vidimo, ta prvi primer je ta, 4.4.4, ne? Se pravi, dolje legenda, ne? Da pač polna pika je ta Y svetilni sempel, prazna je pa barva, a ne? V bistvu vsak luma sempel ima tudi barvni sempel rdeči in barvni sempel modri, a ne? Se pravi 4.4.4. Tukaj je pa vsaki drugi, a ne? Imamo pač v enem vzorcu imamo 4 luma semplo, ampak samo dva rdeča pa dva modra, a ne? Tukaj je pa ta 4.1.1, a ne? Tak čist preprost. To je še zmeri bi rekel brez teh čarovni v času, ne? Na štiri semple lume se zajame samo en sample barve. To je pa DV, ki je še zmeri, se pravi mini DV, a ne? To tiste kasetice, ampak saj tudi FAL, DV PAL in to. Je še zmeri tako, da v bistvu zajame dva sempla barna, ampak interporira v istem trenutku, tako rekoč, zajame in rdečo in modro. A ne, kvadratki so pač ena vrsta barve, kroski so pa druga. Ne? Tukaj je pa, se pravi, pri MPEG-u je pa v bistvu vzorčenje in vertikalno in horizontalno, zato to pride tako vmes in več ne rečejo, da so barni vzorci, temveč rečejo, da so kalkulirani, a ne? Pri MPEG-2 pa je spet malo drugače, a ne? To so tile.
4-2-2, 4-2-0 in to je v bistvu še danes pri vseh sodobnih kamerah je v bistvu to vzorčenje zelo pomembno. Ne? Ja, kvantizacija, to smo... Tukaj mogoče, sicer se ne vidi, ne? Ampak to je ta ves elektromagnetni spektr in samo tukaj je eno malo področje, oziroma tukaj se vidi bolj od tega elektromagnetnega sevanja, mi vidimo. Ne? Prišel sem na prvo sliko. Skupili smo publiko. Ja. Ne, se se rekel bom kratek. Zdaj, ne vem. Če bi kdo slučajno imel kaj za tako vprašati. Zdaj sem malo tako zgubal mojo energijo od začetka. Vse te skeme, ki si jih pokazal glede varnih odnosov, to si vzel iz tega Ne, eko, to še, to sem točno, to sem še mislil pokazati. To pri meni tako zgleda, ker pač jaz, a ne, ampak recimo, ta moj folder, a ne, jaz zdaj imam, ko sem najdel tako, skratka, imam en folder, animacija, tako, in tukaj so, Vse nasra, sem malo, da ga razširim. Imam kup enih stvari tako na en tak neorganiziran način. A ne? Če se pogledajo ti folderi, se pač okromi in razne stvari. A ne? Potem imam še znotraj tega, to sem zdaj sam nametal, da se mi najde. A ne? Tako, razne tekste večinoma z interneta, ne? In zdaj, če bi bil neki interes, jaz to lahko uredim, ne? Zaenkrat ne rabim, ker se v bistvu ne ubadam s tem, ne? Ampak bi se dalo to znanje nekako, nek kurs spraviti, če si to mislila, ne? Nema se, mislim, to je kva sem, recimo, če bi tega odprl. Sem tam se malo težiče, moram ga zmanjšati urenk. Tukaj so neki bazični principi, če se koli že. In noter vedno imaš pač ful v bistvu informacija. Ne? In je vedno isto, neverjetno, vedno isto v bistvu s temi formati, a ne? Kako se v bistvu slika v prostoru dela. Potem začnejo o tem skeningu, 6-2-5, NTSC, PAL, ti novi formati, 1920. Tako, pač iz tega, a ne? Sam da jaz vedno imam to intenco, ki ni znanstvena, ne? Jaz v bistvu prvo zaključim, kako je zelo zlorabljena v bistvu ta pojem digitalizacije, ko se veliko krat v bistvu ene čiste bedaste stvari za tem skrivajo, a ne? Ker je v bistvu naše delo, naše razmišljanje je vedno isto, a ne? Zdaj, če nekaj zanemarimo od tega razmišljanja, pa zanemariš neko, neko dejstvo v stvarnosti in potem ta stvarnost ne more več pilati, a ne? Skrat, jaz s tako intenco te tekste potem najdem kakšen dober citat, pa si ga pač zaplenim, a ne? Ni neke sistematike, ne. V bistvu bolj preverjam to, da je potem točno to, ko govorim, ne. To, ja, in znotraj tega se mnogo sam tudi, več teh stvari sem tudi rabil, ampak recimo jaz sem zdaj v situaciji, ko sploh nimam video opreme in se v bistvu s tem sploh ne ukvarjam, ne. Že ob kakšni novi kameri, če naletiš na nek nov file,
ga preučiš, pa potem nekaj časa so ti standardi držijo, potem se pa spet spremenijo. Ne? Ampak ta logika je popolnoma enaka v bistvu od trenutka telefona. Ne? Je popolnoma isto vse. Gre samo v bistvu za širitev. Potem video, jaz govorim o tem umetniškem videu, ampak video je v bistvu v znanosti, v prometu. Za tja se razvija video. Ne? To je nekaj, kar sicer v moderni umetnosti imaš dosti tega, da ljudje s njim delajo svoje telo, pa recimo tudi delajo tiste, ko so preiskave, ultrazvočne, pa to pa iz tega naredijo projekt. Se pravi, je ta intenca in skratka, da uporabljamo tudi tiste dele, ki jih ne vidimo svojimi očmi. A ne? In malo je to, mislim, je že kar običajno z infrardečimi, s temi nočnimi kamerami. Zdaj so menda sprostili ta neka ameriška obveščevalna služba je zdaj dovolila, da se z termokamerami trguje kot z normalnimi izdelki. Skratka, zdaj bo to prišlo. A ne? To se mi zdi ful zanimivo, ampak da bi mi videli to, mi bomo še leta in leta in verjetno vedno rabili ta video signal, o katerem govorim, ker ne moremo tega videti. Ne? V zvoku mi, ne vem, ko delaš zvok v nekem pure data, lahko si tam ful ustvarjaš neke matematike, to, ampak potem moraš najditi način, kako iz kompjutera to pride do zvočnika. Mora priditi, ker drugače ni zvoka. Ne? Tudi če je tam fizično, ampak ga ni. Ne? In isto je to, ali recimo ti optični kabli, to je neki, tam noter una svetloba, mislim, mi naredimo kabel, to potuje svetlobno hitrost po unih kablih in je vidljivo, ne? To je v bistvu optično. Ne? Se pravi, to so sigurno stvari za delati s tem. Ampak ne moreš delati s tem, če ne štekaš, kaj to video signal. Ker v čem je fora? Video signal je nekaj materialnega. In zdaj, jaz vedno lahko naredim nek koncept, da bom z nekim fiber kablom, a ne vem, nekaj povezal, pa nek joke si izmislil. A ne? Ampak, če ni povezave s stvarnostjo, potem jaz nimam te tehnologije. Lahko je dobim sicer, zastavim projekt, pa za tisti projekt grem v CERN, pa mi tam nekaj naredijo. Ampak to ni tehnologija, s katero jaz delam. Skratka, v tem primeru jaz delam z nekim znanjem, z neko literaturo, zastavim koncept, potem tako ali drugače se ta koncept realizira. Ni prišel iz te tehnologije. Tako da, a ne, tudi na to znanost danes. Je isto kot s kulturo. Čim bolj se o znanosti govori, tem manje tehnologije. Za manje stroje, vse manje je za uporabo. Ne? Mislim, vse manj stvari je dosegljivih. Ne? In mislim, da to izhaja tudi iz tega, recimo pri videosignalu, ker potem ljudje, ki to obravnavajo, ki pišejo tam, ki delajo sceno, ki nekako so lobisti za denar in za projekte, so tudi opazovalci in v bistvu tisti, ki podpirajo ali ne podpirajo. Če to družbeno okolje nima interesa za fizične stvari in če zaradi tega, ker je danes vse digitalno, ni treba vedeti, kako se sploh dobi video slika, oziroma je treba vedeti, koliko ima pikslov Canon, koliko ima UN, ne vem. Potem se nič ne razvija, ne? Potem se ne delajo geštalti, ni sinergije, a ne? Potem se razvija to birokratizem, to, kar imamo. A ne? Ker ni potreb. Zakaj bi bila potreba, če ti vse imaš digitalno, če s takim narediš, ne vem, filma, karkoli, a ne? No, ne vem, to sem zdaj malo slišel. Ne vem, mislim, da veš dve stvari sta. Eno je ta dostopnost. To, kar zdaj praviš, ne vem, prav razmišljam, Saša, veš, kako se včasih pogovarjamo s
stvari, ki so dostopne, pa ki so tam, pa tudi če so, ne vem, low resolution, pa, ali pa na, ne bom rekla komercialnih, ampak mainstream popularnih kanalih, zakaj jih ne bi uporabili, ne? Mm-hmm. To je pač mišljenje, ki lahko si recimo kritičen do njega v smislu, ja, ampak se ne zavedaš recimo ideologije, ki producira to, da si ti na nekem kanalu sam. Če se, mislim, zelo je tako vprašljivo, ne, koliko recimo to vrstnega zavedanja ideologij, ki producirajo načine uporabe, pač uporabljaš v svojem lajfu, pa kakšne komplikacije ti to dela. Ja. Ne. Zakaj pa ne bi recimo uporabil YouTube-a, če je tam? Ipak kaj bo na YouTube-u, če ne boš nič dajala gor? Ja, se daješ gor, ne? Ja, ampak. A veš? Mislim, a veš, ko imaš neko vsebino, je sicer potem vprašanje, a daš zaradi zavestne ideološke odločitve eno zadevo na manj popularen kanal čist iz tega, da ustavljaš zvest s tem, kar misliš, ne? Ali pa uporabljaš nek tak kanal, pa zamižiš na eno oko, pa ti še vedno mogoče recimo uporabljaš. Ampak malo, kot bi spremenila ti zdaj malo teritorije, se mi zdi. Ker to, ta popularnost oziroma to uporabljanje medijev in to, to je ena stvar, a ne? Ta neka, to neko v bistvu ideološka razlaga stvarnosti, ki v bistvu popači to stvarnost, pa je v bistvu druga stvar, a ne? Zdaj YouTube, jaz ne vem, tam, mislim, definitivno je YouTube popularen zaradi družinskih, če tako rečem, posnetkov, se pravi to, da folk dejansko rado objavlja. To je ena fora, mogoče in je še danes, v bistvu, ker je YouTube, to je tako zanimivo, to je pač ena baza, ti če si na Facebooku, kjerkoli, ti boš pač stvar dal večinoma na YouTube, pa boš tam dal link, ne, se pravi, to je tak en vidik tega, tako zanimiva, ne. Ampak to in seveda, zabavne industrije, a ne? Seveda, ampak veš, imaš, to je recimo YouTube, na YouTube-u imaš nek tak, recimo tam, kjer jaz sebe vidim kot uporabnico YouTube-a, je tam, ki imajo videi večinoma do 30 tisoč zadetkov. Torej, nikakor nisem mainstream. Mainstream je tisti, ki imajo 30 milijonov zadetkov. Ne? In potem je semi mainstream, ki ima 2 milijona zadetkov, pa tisto, kar je precej popularno, pa ima pol milijona. Nas pa zanimajo ene stvari, ki imajo včasih sam 300 zadetkov. Ne? V tem smislu, da se pač uporabi tam kanal, vendar ne zato, da bi se stvar vulgariziralo ali pa populariziralo, ampak samo to, da je možna skupna uporaba. Zdaj pa interesentov na tej skupni uporabi je pa odvisno potem, koliko jih je glede na vsebino, ko se predstavlja. Ja, meni je to vse. Skratka, jaz zelo težko tako, ker meni je vse i gledanje, a ne? In zdaj, če padem na te uporabniške sisteme, tako mi lahko zgubim dan ali še večer, ne? To je kot bi bral časopise cel dan ali neke revije, to, ne? Tako da se jaz tega kar tako izogibam. Drugo so te neke skupnosti, ki komunicirajo med sabo, ne? Pa ne vem. Mislim, tudi zato skupnosti dajo tudi gora, ne? Recimo ena zelo uporabna stvar YouTube je to, da imaš kup tutorialov, ko govori, ko ima nekaj znanja, ko drugi, ne bi nikoli mogo dobiti, ne? Pa ti tu daš v neko drugo, pač link daš v drugo skupnost, kjer se bo več debatira o tem. Ja, ja. Ja, skratka, znanje, ki je na internetu, tukaj ni kaj. Pa tudi ta, bi rekel, estetika, pač karkoli te zanima, ali filma, whatever drugega, v bistvu lahko
Skratka, ta dostopnost se je blazno razširila, to nič ne rečem. In tudi meni osebno je Orang pomagala. Ne? Čeprav obstajajo točke, ki so ti še iz mladosti in se v bistvu to sploh ne spreminja, a ne? Mislim, recimo kakšni filmi, knjige ali neki. A ne? Sploh teoretične knjige, ne? To se malo tako bolj počasi obrača. Ampak ne, to je eno, to, kar sem danes govoril, to, to v bistvu sploh nima zveze s tem, to je še predvsem tem, a ne? Predvsem tem, ker... mislim, ker gre za proizvodnjo, zdaj YouTube, to, kar je popularno, je točno to, kar si rekla. Se pravi, ali to, da so neki tutoriali, si rekla, ali whatever, ali kakšne druge informacije, lahko tudi kakšne glasbe, ki jih pač hočeš, pa v bistvu danes ti je dosegljiva, karkoli. To je ena stvar, to upodabljanje, a ne? Upodabljanje v videu ali kakorkoli, pa čist drugo, sploh ne vem, če ima YouTube zvezo s tem, mislim, in sploh ves ta računalniški, mislim, to računalniški način gledanja, mislim, da to nima zveze, ne? Mislim. Ja, mislim. Mogoče, če bi recimo za ta roman 19. stoletja, to Dickens pa Dostojevski, pa ne vem, to je tehnika romana, ki je bila delana tako, da so nadaljevanja izhajala, a ne, v časopisih, a ne vem. In to ima zveze potem tudi s formo in zgodbami, ki so bile. In zdaj, če bo YouTube, če bo tam nekaj takega se razvila, a ne, sem v bistvu ti mediji manj obljubljajo, kot se nikoč. Skratka, da bi, mogoče to tudi je, mogoče tudi kakšen kdo razvijal kakšne projekte, ne vem, da je skratka z nekimi nenehnim oddajanjem oziroma objavljanjem potem prišel pač do nekega izdelka. Vse to je v bistvu. Ja. So neke serije, ja, sem pa videl, da sem pa videl, da so to družinske nadaljevanke in tukaj. Zdaj, prijuzi bo bolj zanimivo to, da se nek networka širne, da se v bistvu dostopajo različni ljudje do njega, pa mogoče se različne populacije. Ja. Ampak nima zveze, ne z vokom, ne z videom. To je čisto čist usput. Je pa zanimivo, da tudi se pozabila, ne vem, kako se v strokovnih krogih pozabila na same te osnovne postulate videa, pa si na mogoče sem še v industriji, ne? Kaj je skozi za računalnik, kot so druge stvari, za produkcijo samo postulate pomembne. Ne? A ni lep zvok te? Mislim, tak čuden je in vedno dobro, v tišini pride dobro. Tako mislil sem, če kdo pride sam čez dan, a veš, ko ne dela krupa, pa naenkrat tak, tak, tak. Pa je, ni na baterije, ta prava je. Ja, zjutri, ko odprejo razstavo, tukaj prižgejo računalnik, pa še ura nabijejo. Resno. Ja, nič, kaj, potem to končamo danes. Hvala, Neven. Hvala.